V rubriko Glas ljudstva nam je tokrat pisala Anika iz Tehniške gimnazije in zdravstvene šole Nova Gorica. Pravi, da so se dijaki pri urah aktivnega državljanstva spraševali, kdo je aktiven državljan, kakšne so njegove lastnosti in zakaj je dobro, da smo aktivni državljani. Ker mi o aktivnem državljanstvu imamo toliko kot SDS o izvoru svojih financ, pravi, raj ne bi komentirali, smo odgovor prepustili človeku, ki k aktivnosti zelo rad spodbuja svoje državljane. Aniki odgovarja Donald. Anika, smo brez panike. Zdaj je tukaj tvoj najboljši predsednik, Donald. Tako da je vseh tvoj skrbi konec, razumeš? Pozabi vse svoje skrbi, svoje vprašanja, raje poslušaj o mojih skrbeh in mojih vprašanjih. Ker jaz imam največje skrbi in najboljše vprašanja. Razumeš, Anika? Recimo, zakaj govorim slovensko, če pa sem z Amerike? Zakaj? Zato, ko sem slišal, kako Melania govori angliško, pa sem raje se naučil slovensko, kada bi mogel nov poslušati. Pa ja, da znam najboljše slovensko od vseh Američanov. Tako, da mi na Twitteri čestito tudi vaš kralj Janis. Kar se pa tiče aktivnega državljanstva, pa tebi in tvojim učencem, lahko rečem se mu tu. Da če hoče videti res aktivnega državljana, potem naj pogleda mene, ker sem ful aktiven državljan. Jaz sem en najbolj aktivni državljan na svete. Jaz se skozi promikam, ali pa bežim pred organi zakona, ali pa se skrivam pred organi od FBI. Pa hitreje tipkam, kot mislim. Ja, jaz sem skozi aktiven. Je rekel Biden, da je moja zunanja politika pasivna. To so laži, lies. Jaz se v avto nisem nikoli bil priprašen. To je resnica, o kateri meni noče poročati. Še to vas bom vprašal. Kako veste, da so volitve ukradene? Ker jaz nisem zmagal. Zmaga je pa edino, kar je važno. To morate vedeti, otroci. Zgodovina in tudi vse ostalo piše zmagovalci. Ustavo, zmagovalci. Zakone, zmagovalci. Kultura, zmagovalci. Biznes. No, zato pa se danes dobim z Mr. Rockom, ki je zelo dober prijatelj, najboljši prijatelj od mene in Melanie. Skupaj bomo postali največji Trump Tower v Bosnije in tam bom jaz imel 5-krat na dan govor o Brnem proti Mekel. To je nekaj verjetno povezano s kulturno raznolikostjo, o kateri se pa tudi vem vse. Vse želim en lep goodbye in prosim, da volite za mene tudi v Slovenijo, ker drugače se bom preselil v Sevnca in tam bom naredil Sevnca great again.